Veseli december je tu, z njim pa tudi dvonadstropna hiša iz ingvarjevih piškotov, ki so jo postavili v enem izmed hotelov v San Francisco. Visoka je dobrih 6 in dolga 7 metrov, sestavljena je iz tisočih piškotov in več kot 5 ton kraljevega preliva. Streha pa je iz marcipana. Hišo so postavili v dobrodelne namene, saj želijo zbrati denar za zdravljenje bolnikov s krvnim rakom.